Praznik orehov ni le praznik Orehka, ampak celotnega Podgorja in novomeške občine. Kot cela vas je sprejela to akcijo kot svoje domačo, svoj domač praznik, kot rojstni dan. Širša okolica tudi, Dovž, Zajčevar, celo Podgorje prihaja tudi iz Novega mesta. Kar smo pa izdali tudi knjigo, je pa po tem prazniku zanimanja še več. Oreh predstavlja moč, trdoto, pač tlel v Orehku je zelo veliko orehov, ne? Ogromno, ker če pogledaš nad vasjo, če greš tam gor na ta hrib, pa pogledaš dol, vidiš sam oreh. Ne? Lejte se je res malo pozjeblo, ampak jaz upam, je bo šlo precej ven, ampak vsako leto pa posadimo en nov oreh. 15 žensk je skoraj teden dni pripravilo raznovrstno razstavo orehovih dobrot. Več problemov pri tem pa bodo najverjetneje imeli prihodnje leto, ker letos orehov skoraj da ni. Smo kar vse pobrali, no, kar po celi vasi in še drugod, tako da je kar primankovalo. Imeli smo tudi nekaj še kar v skrini. Na žalost so letos so še na drevesu, ampak so čist drevesa prazna, ker je bila pozeba in suša, tako da letos orehi ni nič, tako da nekako bomo drugo leto se znajdli. Je pa res, da je v višjih legah, v Dolžu je pa še zmeraj. Je bomo mogli pa kupiti, uvažati iz Dolža, iz druge krajevne skupnosti. Kljub pomankanju pa so v Orehku zopet pripravili simpatično prireditev, ki sta jo popestrila skupina Topliška pomlad in bogat kulturni program.